vlogu. Mi smo na poti naprej, danes gremo najprej do Atarja. To je eno tako malo večje mestece tukaj, oziroma tako središče, odkudar pol večino ljudi dela dnevne izlete, če nimajo svojega prevoza. Mi bomo tam zavili še malo bolj proti vzhodu na en prelaz, kar presenetili, mislim, da je 700 metrov visok. To je v bistvu pot v smeri ene starodavne vasi Čingeti, ampak že do tega prelaza mislim, da je 20 km makadama, pa še od prelaza do vasi 61. Tako da ta prelaz bo zihno šla pogledati, ker naj bi bil tudi najlepši del poti do te vasi. Pol do vasi bo pa še videla, no, pa štalne, odvisen kakšen bo ta makadam, ker sicer naj bi bil čisto v redu prevozen tudi za normalne avtomobile, ampak fora je o tem, da je zaradi kamionov in zaradi težkih vozil zelo tak valovit, da se tisti valovčki naredijo in tiste pol zelo ruka, tako da moramo midva iti zelo počas. Tako da zdaj, če bo res slab makadam, pomeni to še od prelaza 6 ur vožnje s hitrostjo 10 na uro. Tako da ne bi pa videla, no, kakšen bo makadam, kako se nam bo dalo. Včeraj na poti proti Čingetiju sva bila že ful vesela, ker je bil tak dober makadam, tako da sva se lahko furala 25, verjetno bi se lahko še malo hitrej. Najprej 20 km makadama, pol je pa celo asfaltiran prelaz, tako da tudi tam je šlo čisto v redu, dokler skoraj čist na vrhu prelaza
je bila pa kar naenkrat en del ceste čist peščen, res prav mivka, ene 3/4 metra ziher globoka, ne vem, je to napihali tja, zakaj, kako je do tega prišlo. Tam so bili že eni domačini zelo zagozdeni z enim osebnim avtomobilom, tako da smo jima pol dala lopato, malo pomagala odkopati, poriniti, ampak ni šlo. Pa smo jima pa štrik posodila, da so eni drugi domačini jih ven potegnili s Toyoto, tako da pa sva rekla, da ne bojo izzivala, pa smo se rajš kar obrnili. Ja, ko sem videla, da niti osebni avto ne pride čez, pa še videla sva, da tudi 4x4 te pick-upi so mogli zelo hitro čez peljati, da so prišli čez, so se odločila, da nima smisla. V bistvu se več avtomobilov vojske mi peljali, pa noben se ni ustavil, da bi tem domačinom pomagal, pa jih vam potegnil, tako da so bila kar malo začudena. No ja, v glavnem, potem smo se mi vrnili po isti poti nazaj, malo razočarani zaradi tega, ker ta vas Čingeti je drugače pod UNESCO-ovo zaščito. Znana je pa potem, da je v bistvu Sahara zasuva, tako da so v bistvu ruševine, ki so že pol pod peskom. Pa je zanimivo, no, čeprav so prebrala tudi veliko slabih, oziroma ne ful dobrih izkušenj, no, in slišala, je to tako turistična točka v Mauretaniji, to sicer ne pomeni, da je ful veliko turistov, ampak tistih nekaj, kar nas je, gremo pa vsi tja, tako da so domačini to pogruntali in zelo hoče prodajati stvari in so tudi malo vsiljivi, tako da ja, po eni strani nam je bilo žal, po drugi pa ja, neki ful se nam ne zdi, da so zamudila. Ja, ker nekaj ljudi je tudi napisali, da sam Čingeti ni toliko lep za videti, ampak da je pa zanimiva pot do tja, da ta prelaz je bil in highlight Mauretanije, tako da vsaj ta lep del poti sva pa videla. Ja, in bo je res lepo. Sva se pogovarjala, da je to mogoče celo najbolj zanimiva stvar, kar sva videla v življenju. No, v glavnem, potem smo se pač vrnili nazaj, ker nismo mogli čez tisti kratek peščen del in smo hoteli nekje ob tem makadamu prespati, ampak seveda, tako kot smo imeli do zdaj, ni šlo po planu, ker sva se spet tudi midva potem zakopala. Nisva nič snemala, ker so bila že toliko utrujena, da sta hotela samo čim prej se rešiti. V bistvu je trajalo 2 uri, da sva odkopavala, z dvigalko dvigovala kemper, spustila gume, kopala, porivala pol metra pa pol metra, da smo prišli do trdega dela, da smo lahko ven prišli. Vmes so se ustavili še eni fantje mladi, ene 5 jih je bilo, ki so vedno pomagali tudi poriniti kemper, tako da ja, smo potem srečno ven prišli in tam blizu tudi prespali. Ja, je pa zanimivo drugače, tudi s temi se je ful težko sporazumevati. Recimo v Turčiji niso nič angleško govorili, ampak so vsi obvladali Google Translate. Tukaj pa sicer razumejo koncept Google Translate, vejo, da pač jim prevede, ampak je problem, da večina jih sploh ni niti pismenih. In res ful počas berejo, en stavek rabijo 2 minuti, da sploh preberejo. Če hoče kaj napisati, traja res še ful dlje, tako da komunikacija tukaj je res kar težka. Ja, so prebrala na internetu, da je v bistvu tisti odrasli nad 15 let, ki znajo osnovni stavek tvoriti, ga napisati in prebrati, zelo kratek stavek. In to je samo, mislim, da nekih 67% odraslih, tako da v bistvu samo oni v mestih znajo neki, na vasi pa res je praktično nemogoče se karkoli sporazumeti, ker seveda angleško ne znajo. Ja, no, v glavnem, potem smo tam tudi prespali in je bila po noč tudi zelo nemirna noč, ker je začel ful pihati. V bistvu je že včeraj pihali, no, ko sva odkopavala, tako da sva bila totalno usrana, sploh Rok je pod kemperjem lezel. To je pač, ko piha ta veter, dvigne pesek, tako da si cel lase, zobe, oči, vse imaš od mivke, tako da je res neprijetno. In tudi po noči je bilo neprijetno, ker se nismo hoteli obračati v veter, da se ne bi spet zakopali, tako da smo imeli veter iz boka in je skozi žvižgal okrog kotov kemperja in zelo smo se majali, tako da sem šla potem dol na kavč spat. Obadva so potem si dala slušalke in musko, da nisva slišala vetra, da so sploh lahko kaj spala. Tako da, ja, da smo mislili tam ostati, ampak preveč piha, tako da se bomo žal že vrnili nazaj proti glavnem mestu.
Včeraj smo potem blizu oaze Tržit, kjer je bolj vodnato območje sredi Sahare, našla eno pipo, kjer sva napolnila tanke. Sicer smo zelo šparali z vodo zadnje dni, tako da smo v bistvu šele en tank porabili in bi imeli dovolj vode še do Senegala. Ampak ker pač ne veva, kako bo še do tja porabila dni, sva vseeno izkoristila priložnost in natočila, kar smo porabili. Vmes sva pa tudi pojedla kosilo in medtem, ko sva jedla, sva dala namakati oblačila, ki so bila totalno prašna od kopanja in nasplošno od življenja v Sahari, tako da sva jih potem še sprala in sva zdaj spet malo bolj čista. Potem smo šli pa naprej v bistvu kar do enega placa, kjer smo že spali na poti proti vzhodu. V bistvu se nama ni dal nekaj novega iskati, pa se po možnosti spet zakopati. Tukaj smo pa že prespali in vemo, da je trda podlaga, tako da smo se lahko tudi sva vedela, da se bomo lahko obrnili tako kot veter piha in da ne bo nobenih težav. Ja, tako da noč je dosti bolj mirno minila kot zanj. In smo se pol danes tudi odločili tukaj ostati, sicer še zmer ful piha, ampak zdaj smo čisto vetro obrnjeni, tako da je v redu. Je bil pa kljub temu kar produktiven dan, Nastja je skoraj celo dopoldne v bistvu pisala blog. Jaz sem pa tudi popravljal najino potopno črpalko, ki jo imava zato, da lahko preko filtra spravava vode, za katero niso čisto zihara, je pitna ali ne. In včeraj, ko je ful pihal, so nama vrata precvikala kabel, kar je povzročil kratek stik in nama je pri potopni črpalki oziroma pri priključku skurili varovalko, ker je bila taka čudna varovalka in nisem mogel sam zamenjati, ampak sem mogel namesto varovalke zdaj prelotati žico, pa direkt na kabel eno avtomobilsko varovalko dati. Tako da ja, malo je bilo improvizacija, ampak zdaj spet deluje, tako da bo lahko še naprej filtrirala vodo. Ja, Roku so taki projekti čisto všeč, tako da ni preveč trpel. Je pa to za ta vlog, pa se vidimo v naslednjem. Dio.